Lep pozdrav, spoštovane gledalke in gledalci, v oddaji Evropski utrip. Tudi evropski poslanci so sedli v svoje klopi, prav ta teden se odvija plenarno zasedanje v Štrasburu. Z nami pa, kot ponavadi, po Skype povezavi, vodja slovenske delegacije pri Evropski ljudski stranki, dr. Milan Zver. Lep pozdrav v Štrasburg. Pozdravljeni. Povejte mi, ali lahko začnem najin pogovor preprosto z čestitko ob tem, da ste postali član posebnega odbora za ugotavljanje pomanjkljivosti v evropskem varnostnem sistemu? Jaz seveda lahko, hvala lepa za čestitke. To gre priznanje celotni slovenski delegaciji v okviru Evropske ljudske stranke. Torej, iz EPP je kar 10 polnopravnih članov, seveda jih je 10 tudi nadomestnih, skupaj pa šteje odbor 30 polnopravnih članov. Glavne naloge pa bodo seveda tega odbora neka ocena teroristične oziroma varnostne situacije in pa seveda protiterorističnih ukrepov, ki so jih sprejele države članice, pa seveda tudi ukrepov, ki jih sprejemajo evropske inštitucije. Gospod Milan Zver, v današnjem nagovoru poslanca Evropskega parlamenta, tako imenovanem, bom rekel, evropskem urbi et orbiju, je predsednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker bil zelo optimistično obarvan, hkrati pa je bil zelo, kako bi rekel, jasen, kar se tiče prav te varnostne problematike v Evropski uniji. Res je, Junckerjev nagovor je bil dokaj optimističen. Poudaril je pozitivne strani Evropske unije, poudaril je tudi gospodarsko rast, povečana zaposlenost v Evropski uniji, in tako naprej. Skratka, v ekonomskem in socialnem smislu Evropska unija je kar v dobri kondiciji ta hip. Ne? Ampak vendarle državljani še vedno čutijo problem terorizma in pa seveda tudi nezakonitih migracij. Skoraj 70% evropskih državljanov po nekateri anketi skrbi, ti dve vprašanje ne bolj skrbita, torej evropejce, in bi pričakoval, da bi predsednik Juncker namenil tudi malo več pozornosti ravno tema problemoma. No, morda je bil tudi preveč, bi temu rekel, proevropski v tistem delu, ko je govoril o nujnosti spremembe nekaterih struktur, govoril je o volitvah, o panevropskih listah, ki seveda niso primerne za, ali pa spremljive za manjše države članice. Govoril je tudi, da bi bilo dobro, da bi Evropska unija imela enega predsednika, enega vodjo, ne predsednika komisije in hkrati predsednika sveta. Seveda tudi to je vprašljiva pobuda in znotraj Evropske ljudske stranke smo morali o teh predlogih še kar temeljito pogovoriti. Evropska unija je vendarle skupnost državljanov in skupnost suverenih držav nekako je osojeno, da bo imela podobno strukturo tudi v prihodnje. Seveda nekateri, ki pa so bolj unionisti, si seveda želijo čim bolj primerljivo demokratično strukturo, kot jo imajo v nacionalnih državah, ampak Evropska unija, še enkrat pravim, ne temelji samo na državljanih, ampak tudi je tudi zveza držav in neka struktura, kot je danes predstavlja svet, bo morala obstajati tudi v prihodnje. Če se rahlo pošalim, ne, tisto, kar je umanjkalo v govoru Jean-Claude Junckerja, predsednika Evropske komisije, ste vi v torek posebej podarili, zlasti kar se tiče teh evropskih vrednot in če jih migranti, ki prihajajo sem, ne sprejemajo in pač ni mesto v Evropski uniji. Ja, jaz sem v svojem govoru še to posebej omenil. Ne. Več ali manj so vsi skupaj z visoko predstavnico za varnostno in obrambno politiko in zunanje politiko Mogherinijevo govorili zgolj o humanitarnem vidiku migracij. Seveda ni mogoče govoriti samo o tem. Kadar govorimo o migraciji, je potrebno jasno tudi povedati, da je dobršen del teh migracij nezakonit, da ljudje prihajajo v neko okolje v naše z kulturo, ki ni kompatibilna z našimi vrednotami. In poudaril sem nujnost, da se morajo ti ljudje, če so že tukaj in če imajo mednarodno zaščito, torej upravičenje, da so prišli sem, nujno integrirati. Kolikor ne, pač se jim odreče humanitarna pomoč, zaščita in se jih vrne v državo, odkje so prišli. To se mi zdi ena od ključnih stvari v prihodnje, ko bomo načrtovali migracijsko politiko.
integracija ne sme temeljiti na popolni izolaciji ali pa ustvarjanju sporednih družb oziroma getov, zato ker slejko prej potem pride do konflikta. Ljudje, ki so prišli, ki so se izbrali Evropsko unijo, Evropo za svojo želeno destinacijo, kjer želijo prebivati, seveda morajo spoštovati način življenja, ki ga tukaj ljudje živijo in seveda tudi vrednote, s katerimi živijo. Dr. Milan Zver, greva zdaj na, bom rekel, vam bolj domače področje, torej področje izobraževanja. Mimo grede včeraj, prečerajšnjim sem zasledil podatek OECD-a, da je Slovenija krepko nazadovala, kar se tiče financiranja izobraževanja. Vi pa ste v vašem poročilu o akademskem izobraževanju nadaljavo in pa seveda izobraževanju samem po sebi pri svojih kolegih doživeli veliko podporo. Res je, izobraževanje je eno področje, ki bolj povezuje v Evropskem parlamentu in evropskih inštitucijah kot razdvaja. Več ali manj so skoraj vse politične skupine podprle moje poročilo, ki govori o dveh stvarih. Najprej o nadaljnem akademskem izobraževanju, tu se misli predvsem na področju strokovnih srednjih šol, ki jim je potrebno seveda omogočiti tudi nadaljno akademsko usposabljanje in v okviru vseživljenjskega učenja in seveda na študij nadaljavo, ki je pa druga tema, prav tako pomembna. Zlasti študij nadaljavo predvsem prispeva k zmanjšanju stroškov, ki ste jih omenili. Imamo lahko digitalno učilnico, v kateri je prisotno 100 tisoč ljudi, recimo, kot je na Univerzi Stanford. Skratka, učenje nadaljavo postaja ena zelo pomembno dopolnilo klasičnemu oziroma rezidenčnemu študiju in tako z vidika zmanjševanja stroškov, kakor tudi z vidika večje dostopnosti. Lahko se nekdo iz Afrike ali pa z Južne Amerike vpiše na kakšno ugledno univerzo, ne da je fizično prisoten na tej univerzi. Tako da ima zlasti z uporabo digitalne, sodobne digitalne tehnologije ta vrsta študija kar lepo prihodnost. Študij se lahko in se tudi bo vedno bolj personaliziral in pa postal cenejši tako za udeleženca, kakor tiste, ki izvajajo študijske programe. No, kar se tiče denarja za šolstvo, tukaj je večji problem. V času prve Janševe vlade smo namenili kar precej denarja za izobraževanje, tudi zaradi tega, ker je Slovenija imela takrat izjemno dobro gospodarsko rast in seveda smo dobršen del namenili tudi investicije v šolsko infrastrukturo. Kasneje seveda tega več ni bilo, tudi evropska sredstva smo pridom uporabljali v te namene in v tistem času se je slovenska šola tudi v fizičnem smislu, ne samo vsebinskem, dokaj prenovila. Res je, v prihodnosti bo vedno težje zagotavljati dovolj virov za financiranje šolstva. Zato bodo morale države in pa predvsem inštitucije, ki se ukvarjajo s šolstvom, iskati dodatne vire. Danes je znano, da so najbolj uspešne univerze na svetu tiste, ki niso samo državne, javne, oziroma nima samo javnih in državnih virov, ampak pridobivajo sredstva tudi na drug način, vključno za šolnino od lokalnih skupnosti, z prodajo svojega znanja na trgu, kako tudi donatorstvom in podobno. Skratka, šele take univerze, ki imajo različne vire financiranja, lahko govorijo, da so resnično avtonomne. V tej luči je seveda potem potrebno gledati tudi prihodnost programa Erasmus+, ki je prav tako nekako, bom rekel, v poslanskih klopeh v vaši domeni. Res je in eno poročilo o Erasmus+ bo sprejeto tudi na tem plenarnem zasedanju. Erasmus+ je resnično zgodba o uspehu in v Evropskem parlamentu je pogosto tudi na sejah plenarnega zasedanja. Letos še posebej, zato ker praznujemo 30-letnico oziroma smo praznovali 30-letnico Erasmusa nasploh. No, Erasmus+ pa je zdaj krovni program, ki vključuje vse izobraževalne projekte, podprojekte, tudi mladino in pa šport. In glavna beseda bo tekla ravno o financiranju Erasmus+. Namreč popraševanje za sodelovanje v raznih oblikah Erasmusa, v raznih programih
je bistveno večje, kot so finančna sredstva, ki so na voljo. Kljub temu, da je v tej finančni perspektivi kar 40% več denarja, kot je bilo za Erasmus namenjenega v prejšnji finančni perspektivi, ampak vendarle, če bi želeli ugoditi vsem željam, bi morali kar nekajkrat povečati proračun za Erasmus+. Tik prej bova končala, Milan Zver, pogovor tale preko Skype-a. Me seveda zanima, kako ocenjujete pred dvema dnevoma sprejet paket, bom rekel, zakonov, ki so jih britanski parlamentarci sprejeli vezanih na Brexit. Torej, Brexit očitno postaja nočna mora tudi za britansko politiko. Sedaj je zakon bil sprejet. Ministri, ki so zadolženi za to, so svarili pred hudim kaosom, ki lahko doleti Veliko Britanijo, če ne bodo na hitro sprejemali zakonodaje, ki so jo v Evropski uniji že sprejeli. Ampak sedaj morajo seveda to vajo ponoviti in čakajo zelo veliko dela. Pa tudi seveda Evropsko unijo. Mi moramo do 30. marca leta 2019 se ločiti od Velike Britanije, se dogovoriti za neko skupno besedilo tega ločitvenega procesa, torej pogodbo, in tako začeti pogajanja v nekem prehodnem obdobju o nadaljni obliki sodelovanja. Jaz sem prepričan, da Velika Britanija ne bo dobila kakšnih posebnih privilegijev v zvezi s tem, kar tudi ne bi bilo pošteno in pravično. Ne more nekdo imeti samo dobrobiti, odgovornosti pa prepuščati drugim. In Velika Britanija, moramo priznati, je bila zadnje desetletja vedno z eno nogo zunaj. Poznamo zgodbo o britanskem rabatu na področju kmetijstva in podobno. Tako to ne gre. Če bi se to zgodilo, recimo, da bi Britanija ostala na nek način v skupnem evropskem trgu, potem bi seveda resnično nastal domino efekt in bi tudi druge države članice želele izstopiti, zato ker bi pričakovali, da bodo imele enake ugodnosti, kot bi jih naj zadržala Velika Britanija. Torej, naš pogajalec Michel Barnier ima jasna navodila evropske politike, tudi kar se postopka tiče, in edino, kar je ta hip problem, je, da so Britanci premalo odzivni. Ampak jaz sem prepričan, da po kongresu laboristične stranke, da bo premierka Mayjeva dobila nov zagon, novo upravičenje in da bo se resne lotila posla. Na koncu in res na koncu današnjega pogovora pa seveda vprašanje, ki sem ga nameraval najprej postaviti na začetku najnega pogovora, pa ga zdaj vseeno postavim. Sicer vaša poslanska kolegica Romana Tomc je postala kandidatka Slovenske demokratske stranke za predsedniške volitve. Kakšni so občutki? Vi ste bili vseeno pred leti tudi kandidat. Ja, občutki so v redu. Jaz poznam te občutke, ker sem bil, kot ste sami ugotovili, kandidat na prejšnjih volitvah. Je ogromno dela, ne? Veliko se je potreba posvetiti zdaj drugemu delu, malo bo manj v Evropskem parlamentu. Vendar so občutki tudi dobri, niso samo slabi. Ne morem zaključiti, da je z kampanjo za predsedniške volitve povezana ena sama mantra. Ne? So tudi neprecenljive izkušnje, recimo, ko imaš neposredne stike z državljani, ko te podpirajo, ti poskušajo na vsak način pomagati. To so dobre plati te zgodbe, je res utrujajoča, ampak nekako obogati človeka, še zlasti, če se je kdo zavestno podal v to zgodbo. Jaz mislim, da je Romana dobra kandidatka, ima odlično kariero za seboj, tudi v Evropskem parlamentu je spoštovana kolegica, marljiva, dobro upravlja vse naloge, ki in zlasti v odborih, ki jih pokriva. In jaz mislim, da je njena kandidatura neka logična posledica njene strokovne in pa zlasti politične kariere. Na koncu hvala lepa za današnji pogovor in seveda zopet znova, ko bo plenarno zasedanje tukaj v Štrasburu pri vas ali pa morda mini plenarka v Bruslju. Srečno. Nasvidenje. Torej srečno do novega javljanja iz Štrasbura oziroma Bruslja.